Danes v novicah med drugim. Prenovili bodo zdravstveni dom Ivančna Gorica. Včeraj se je končal teden Rdečega križa. Po Beli krajini so hrumeli Harley Davidsoni. Lep pozdrav! Po zdravstvenih domovih se srečujejo z velikimi kadrovskimi težavami. V Ivančni Gorici so jih uspešno rešili, še uspešnejši pa so pri pridobivanju denarja za reševanje prostorskih težav. Danes so namreč podpisali pogodbo za prenovo stavbe v višini 1,4 milijona evrov, od tega gre nekaj manj kot 640 tisočakov iz državne blagajne, ostalo prispevata občina in zdravstveni dom. Naložba obsega prenovo starega dela, s katero bodo pridobili 5 dodatnih ordinacij družinske medicine in referenčno ambulanto v Pritličju, v nadstropju pa... Bojo zdaj dodane še ambulante in bo skupaj v prvem nadstropju 7 zobozdravstvenih ambulant in pa 2 ambulanti referenčni. Rok za izvedbo del, ki jih bo izvajalo podjetje Lesnina MG Oprema, je 8 mesecev. Sam rok izvedbe je razdeljen v 2 faze, se pravi etapno po nadstropju, eno nadstropje, potle je malo predaha in naslednje nadstropje. Da ne bi bile med prenovo zdravstvene dejavnosti preveč okrnjene, bodo organizirali delo tudi na drugih lokacijah, kot sta zobni. Dislocirani ambulante, eno v šolskem centru, Ivančna Gorica 1 pa v Šentvidu v osnovni šoli, splošno pa tudi v Zagracu v dislocirani ambulanti oziroma zdravstveni postaji. V zdravstvenem domu sicer bdijo nad zdravjem skoraj 17 tisoč prebivalcev, na občini pa skrbijo za ustrezne pogoje. Tako že načrtujejo gradnjo prizidka. Prostor za to imamo rezerviran in v naslednjem koraku bo sledil še prizidek zdravstvenem domu, ker imamo željo umestiti v ta nadzdravstveni dom še dodatne programe, tako da bi čim več teh stvari se lahko naši ljudje posluževali na lokalni ravni. V prizidek naj bi preselili tudi fizioterapijo, ki zdaj gostuje na šolskem centru. Gremo v Dolenjsko prestolnico. Letošnji teden Rdečega križa, ki se je končal včeraj, je potekal pod geslom Skupaj smo neustavljivi. V območnem združenju Rdečega križa Novo mesto, ki pokriva 8 dolenjskih občin, so opozorili na socialno šibke, spodbudili mlade k dobrodelnosti ter se zahvalili prostovoljcem. Na območno združenje vsak mesec prihaja po pomoč s hrano od 200 do 250 družin in 200 posameznikov. Socialno šibkim razvažajo po vseh občinah donirano hrano. Prejemajo 238 družin z 914 družinskimi člani. Posebej bi morda izpostavila te velike pomoči, ki so bile letos narejene, in sicer v občini Straža smo s pomočjo donacij obnovili fasado hiše, kjer je v družini zbolel sin. Zato so pomagali prilagoditi hišo invalidu. Tudi družini, ki jim je pogorela hiša, smo zdaj tudi pomagali z ostrešjem, tako da je to tudi ena takšna velika akcija in še jih je in še jih bo. Upam pa, da čim manj tako nesrečnih akcij. Konec meseca bodo njihovi prostovoljci, kar 500 jih bo, obiskali približno 9000 starostnikov nad 70 let s skromnimi darilci in zloženko z informacijami za starejše. Predvsem si želimo, da bi se nam pridružili v prostovoljske vrste mlajši ljudje. Zato tudi se zelo trudimo, da po osnovnih šolah, po vrtcih in srednjih šolah vključujemo mlade in osveščamo o prostovoljstvu. Na osnovne šole pa so te dni naslovili tudi dopis za zdravstveno in socialno letovanje otrok na Debelem rtiču, ki bo letos v 2 terminih. Prva izmena obeh letovanj se bo začela 12. julija, zaključila pa se bo 26. julija. Na zdravstveno letovanje bomo vključili 115 otrok iz vseh 8 občin, ki jih pokrivamo z našim delom. Na socialno letovanje pa 85 otrok. Starše vabijo k čim prejšnji prijavi, se je letos 100 manj razpisanih mest za letovanje.
Sicer pa se je, tako Zimkova, med tednom Rdečega križa odvilo tudi državno tekmovanje ekip prve pomoči osnovnih šol, na katerem se je odlično odrezala osnovna šola v Avtovas, ki je zastopala Dolenjsko. Med 11 ekipami so bili mladi tretji. Pozitiven teden pa je tudi za novomeškim farmacevtskim podjetjem. Krka je sklenila teden humanosti in prostovoljstva. Da bi ljudem še bolj približali svoje poslanstvo, so ob zaključku na stežaj odprli svoja vrata na matični lokaciji v Ločni. Na ogled proizvodnega dela podjetja so vnovič povabili prek 2000 slušateljev Univerze za tretje življenjsko obdobje ter upokojene krkaše in njihove družinske člane. Obiskovalci so si ogledali proizvodne obrate, na predavanju jih je gostil predsednik uprave in generalni direktor Jože Colarič, izmerili pa so si lahko tudi holesterol, sladkor v krvi in krvni tlak. Vtisi so izjemni, so nam zaupali. Videli smo tehnološki postopek od surovin do tablet, to se pravi tudi kapsul, tinktur in vseh mogočih oblik agregatnega stanja. Vezi s podjetjem ohranjajo številni upokojenci. Tuk bolj z užitkom, ker je vizija prava, pot prava in mislim, to je res zadovoljstvo. V 6 let se je spremenilo, ne? Zanimivo. Kaj prosim? Ja, tudi naša farmaceutika je že spremenjena tam, ko sem delala. V letošnjem tednu humanosti in prostovoljstva je sodelovalo več kot 800 krkenih prostovoljcev. Kar je doslej lahko rečemo kar rekordno število. Običajno jih je bilo tako 600 do 700. In veseli nas, spet imamo rekordno število novih, mladih prostovoljcev, krkašev prostovoljcev, 186 novih. Ves teden so tako sodelovali v dejavnostih, ki so jih napolnile srčnostjo, dodaja. Tako se že ozirajo proti novemu jubilejnemu 10. tednu, polnemu nasmehov, objemov in dobre volje, ki bo aprila ali maja prihodnje leto v Novičo srečil mnoge. Zdaj pa se bomo z dobro voljo zapeljali v Belo krajino. Približno 40 voznikov znamenitih Harley Davidsonov je obiskalo deželo Belih brez, njihov obisk pa je imel tudi humanitarno noto. Motoristična povorka, ki je bila prava paša za oči, se je najprej ustavila na domačiji Šrajf. Pot, krasno, super, šoferji uvidevni. O, čudovita, čudovita. Zelo lepo, bali smo se glede vremena, ampak smo se potem kar opogumili, smo rekli, gremo v vsakem primeru in res smo se lepo peljali. Tudi slovensko združenje lastnikov te prestižne znamke odlikuje humanitarnost. Zato je tudi pri nas že recimo dobrih 20 let zbiramo to za te otroke. Tudi smo zbrali v teh 19 letih, če sem natančen, že blizu 70 000 evrov. Pomoč so poslali tudi v Ukrajino. Smo pa nabrali veliko zdravil, spalnih vreč, oblek, hrane konzervirane. Za kar se jim je v Rosalnicah, kjer domuje lastnica Harlija Valentina Kramarič, zahvalil grkokatoliški župnik ukrajinskega rodu Ivan Skalivski. Bela krajina jih je navdušila. Ceste so v bistvu zanimive za motoriste, pokrajina je lepa, hrana je dobra, ljudje so pa tako prijazni, to pa že od nekdaj znano. Prelepa narava je, zanimive stvari smo si ogledali, predvsem pa prijazni ljudje. Organizator izleta, sicer nečak Lojzeta Jožeta Žabkarja, je motoristično druščino popeljal tudi na izvir Krupe. Da tudi te ljubljanski gospodje, pa te, ki so med nami, bojo videli, kaj je, ko diši po lapuhu, po travi, po vodi, v tem čarobnem kraju, ko samo čakaš, da bojo z vode prišli ven vodne vile. Ne? V čemer so ljubitelji vetra v laseh, ki so se pripeljali iz vseh koncov Slovenije, uživali. Se še spomnite teme lanskoletne bučne pravljice iz Pavlove vasi pri Pišecah? No, v teh dneh gospa Marija in gospod Milan začenjata že z novo, ki bo letos že polnoletna. Sicer letošnje buče še niso zrasle, smo se pa prepričali, da so zares pridelek za konce obračun. Vsaka bučna pravljica se začne na njivi. Spomladi, ko se njiva pripravlja, orje, spreza, potem je treba skopati veliko število jam, potem se
pripelje gnoj, kompost in šele potem pride na vrsto seme, ki se potem skrbno posadi, skrbno zagrne. Vse skupaj se je začelo že pred 18 leti, ko je Marija za svojo vnukinjo pripravila prvo bučno pravljico. Tako se je začelo z skromnimi postavitvami za veselje otrok in seveda, ker vse take stvari osrečujejo ljudi, se je potem zadeva začela odvijati širše. Gojenje buč zahteva veliko fizičnega dela, zato idejna vodja Marija angažira celotno družino. Vsako leto sem bil jaz med tistimi glavnimi fizikalci, kot že večkrat rekel, ko sem moral kopati jame, seveda s pomočjo sina. Potem vse ostala pravila, ki sodijo zraven, predvsem na mutko in lopato. Potem kasneje, ko so bučke že zune, seveda je treba celo nivo okopavati oziroma jo frezati, da ne ozeleni. Sta se pa Bračunova zaradi gojenja buč odpovedala poletnemu dopustu. Buče zahtevajo res veliko nege in tudi veliko zalivanja, kadar je sušno obdobje in tudi v začetni fazi ne, rasti buče rabi zelo veliko vode. In takrat je tudi po 200, 300, 400 litrov na dan potrebno vode znositi na te grme. Temo letošnje bučne pravljice bomo izvedeli oktobra v Pavlovi vasi, kamor zakonca Bračun vabita že sedaj. Za konec pa k športni pravljici. Športno društvo SU iz Novega mesta, ki ga 5 let več kot uspešno vodi Uroš Slatinšek, je prvič v svoji zgodovini postalo državni prvak v namiznem tenisu v članski konkurenci. V velikem finalu je z 2:0 v zmagah ugnalo ekipo Kepe iz Puconcev. Že lani so Novomeščani igrali v velikem finalu, kjer pa so bili poraženi. Tokrat so v domači športni dvorani Livada goste iz Puconcev premagali s 5:2 in zasluženo osvojili naslov državnih prvakov. En mesec nazaj je bil najljubši z Joškom, ko smo postala državna prvaka v parih. Ne, kot sem rekel, ko igralca naučiš se in se z njem osvojiš v najvišjem nivoju tekmovanja v Sloveniji, skupaj državni naslov. Zdaj pa ta ekipni naslov res veliko mi pomeni, veliko, res veliko. Zadnja 2 tedna sta bila, ne vem, težka, živčno, trenirala sva z Urošem večinoma 2x na dan, pripravljala se na te 2 tekme, res pomembne, želeli smo si tega naslova, zgleda, da sva dobro trenirala, prešuje. Uroš Slatinšek je bil razglašen tudi za najboljšega igralca letošnjega prvenstva. V tej sezoni je zmagal prav na vseh tekmah, ki jih je odigral. Rad zmagujem. To, da letos nisem izgubil, je malo tudi meni neverjetno, ampak ja, vesel sem, da sem jaz zaključil zadnjo tekmo in da sem dokazal, da sem pač pripeljal tisto zadnjo piko za naslov državnih prvakov. Ob koncu sezone bo nastopil čas za oceno in predvsem prihodnje cilje. Tako sem utrujen. Rad bi šel s kolesom malo s prijatelj za kak dan, dva, da dam glavo malo na off, ampak ja, imamo že nove plane, ne bom vsega razkril, ampak predvsem hočemo dati priložnost naslednjo leto mlajšim igralcem v prvi ligi, seveda, če bojo pridni, če bojo kazali rezultate. Za športno društvo SU so v letošnji sezoni igrali Uroš in Jure Slatinšek, Joško in Mitja Omerzel ter Domen Zupančič. Čestitke celotni ekipi, vam pa hvala, da ste nas spremljali. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!